V srednji vasi pri Šenčurju v bližini Sarjanskega hriba stojita dve cerkvici ob enem umestnem zvoniku. Posvečeni sta sveti Radegundi in sveti Katarini. V cerkvi svete Radegunde je tudi oltar svetega Štefana, zavetnika mnogih poklicev in priprašnik za zadnjo uro. Zlasti pomemben je kot zavetnik konj in konjarjev. Na njegov god, 26. decembra, blagoslavljajo konje. Ta običaj je na Slovenskem spet oživel. Sveti Štefan je bil jeruzalemski diakon, ki so ga zaradi oznanjanja krščanske vere obsodili na smrt s kamenjanjem. V srednji in severni Evropi so ga razglasili za zavetnika konj in živine. O prvem mučencu in diakonu svetem Štefanu je v pridigi spregovoril šenčurski župnik in dekan Urban Kokal. Vsako leto po tej neposredni bližini Božiča praznujemo praznik svetega Štefana. Se nam vedno znova zdi, da morda to dvoje ne gre skupaj. Včeraj smo slavili rojstvo Boga, novo življenje. Danes pa slavimo smrt prvega mučenca svetega Štefana. Rojstvo in smrt. Pa vendar, če se poglobimo v krščanski luči v en in drugi praznik, bomo hitro zaznali, da je to zelo pomenljivo in zelo povedno. Včeraj Božič, danes mučeništvo. Jezus je namreč kot odrešenik prišel na ta svet zato, da nas odreši za večno življenje. In večnost se ne prekine s telesno smrtjo. Telesna smrt je samo prehod v ono večnost, v večno življenje, ki je pred nami. Zato nas je Bog poklical v življenje, da bi večno živeli z njim in da bi to večno življenje zares dosegli, je za naše odrešenje poslal na ta svet svojega edinorojenega sina, našega odrešenika Jezusa Kristusa. Posebno zanimiv običaj poznajo v srednji vasi pri Šenčurju, kjer so k blagoslovitvi lastniki živine prinesli tudi lesene figurice svojih konj in druge živine. Udeleženci svete maše so pri ofru okoli glavnega oltarja v cerkvi ponesli ročno izrezljane figurice konj in krav in darovali prispevke za vzdrževanje cerkvic, lesene figurice pa spet položili na oltar. Bogoslužje so polepšali pritrkovalci in pevci župnijskega mešanega pevskega zbora iz Šenčurja. Ključar Jože Stopar se je krajanom zahvalil za sodelovanje pri delih, ki so jih opravili v tem letu. Danes praznujemo že 26. obletnico blagoslova konj. Prav je, da se v tej priložnosti spomnimo vseh, ki so ugodili štefanovanje v vasi in to vložili veliko dobre volje in časa. Veseli nas, da sedanji odbor pozorno nadaljuje to tradicijo. Zato moram pohvaliti vse člane odbora in še posebno predsednika. Zahvala gospodu župniku za podporo in nasvete pri našem delu, ter za sveto mašo in danes zelo poučno pridigo. Pohvaliti moram mežnorja Edota z družino, ki lepo skrbi za cerkvi in okolico. Ob tej priložnosti se zahvaljujem tudi vsem, ki pomagate pri organizaciji štefanovanja. Zahvala pevcem župnijskega zbora, pritrkovalcem, vsem gospodinjam za spečene dobrote, hvala Lebnovim, ki sprejemajo pecivo in ga razporejajo, ter vsem, ki pri tem pomagajo. Med gosti so bili župan občine Šenčur Ciril Kozjek ter prvi župan in častni občan občine Šenčur Franc Kern. Blagoslov konj v srednji vasi pri Šenčurju je nekaj posebnega. Udeležijo se ga lastniki s konji, da bi bili njihovi konji zdravi, pa tudi zaradi druženja. Gre za tradicijo, ki v Sloveniji traja že več kot 100 let. Po sveti maši je bil blagoslov vode. Navada je, da cerkev na praznik svetega Štefana najprej blagoslovi vodo in sol. In s to blagoslovljeno vodo potem tudi konje in konjenike. Pojdi mi s dobro klekensko, da nas nočeš prenoči. Konje, ki so jahali ob obzidju cerkvico mimohodu, je blagoslovil šenčurski župnik in dekan Urban Kokal. Dogodek je spremljala velika množica obiskovalcev, ki se je udeležila tradicionalnega žegnenja konj. Za varnost so poskrbeli gasilci iz srednje vasi, gospodinje pa so številnim obiskovalcem od blizu in daleč ponudili odlično domače pecivo in tople napitke.